Pozdravljeni na novinarski konferenci po zaključku obiska vlade na Koroškem. Ja, še enkrat lepo pozdravljeni. Veseli me, da je danes naša vlada tukaj v Koroški regiji na Koroškem naletela na prijazen sprejem in hkrati na delovnem sprejem. Na takšen, da smo lahko z vsemi lokalnimi dejavniki, s predstavniki gospodarstva, kmetijstva, kulture in vseh drugih sfer, se za družbo pomembne, spregovorili o najbolj aktualnih izzivih. Kot veste, smo ta obisk te regije načrtovali zelo natančno, že nekaj mesecev prej. Slovenska vlada želi imeti stik z vsemi deli Slovenije, želi imeti stik z vsemi državljani in razume, da so regije marsikatere v težkem položaju. Tudi Koroška se je v zadnjih letih soočala s težkim gospodarskim in socialnim položajem. S tem smo bili seznanjeni in se podrobno seznanjeni pred obiskom, tako da smo o prihodu že do neke mere vedeli, katere so tiste ključne zadeve, ki jih bo treba v tej regiji reševati tudi s pomočjo vlade. Hkrati pa smo seveda prisluhnili vsem direktorjem, ravnateljem, predstavnikom občin, torej predvsem županom in vsem drugim, ki so nam seveda te stvari pojasnili še bolj natančno. Vsi ministri so imeli v okviru obiska posamične pogovore. Sam sem obiskal nekaj podjetij, šolo, porodnišnico, torej bolnišnico in se pogovarjal z uglednimi in pomembnimi ljudmi iz vašega okolja, tako da sem tudi sam pridobil še dodatne informacije o stanju duha, o veliko situaciji v tem delu Slovenije. Naj rečem, da me veseli to, da opažam, da so v zadnjem času že tudi dobri pokazatelji, predvsem takšni, ki kažejo, da je zaposljivost mladih narasla, da je gospodarstvo zelo uspešno pri izvozu, da se premika v pravo smer, da pa seveda to še ni dovolj, pa vemo vsi. Zato smo danes tudi prišli z nekaterimi konkretnimi rekov načrti. Naj najprej omenim to, kar je bila verjetno glavna tema rdeča nit celotnega obiska, vprašanje severnega dela tretje razvojne osi. Kot veste, smo o tem že zjutraj govorili na delovnem posvetu vlade, poleg tega smo obravnavali še strategijo razvoja javne uprave do 2020, ker smo govorili o vsem tem, kaj bomo izboljšali v javni upravi. Na glede tega severnega dela tretje razvojne osi smo se seveda odločili, da ta vlada bo naredila naslednje pomembne korake v smeri, da se bo čez nekaj let lahko pričelo z gradnjo. Seveda moramo najprej, tam, kjer zadeve še niso urejene, zagotoviti umestitev prostor, da ni od avtoceste do Velenja. Moramo izvesti do konca projektiranje, s tem bomo nadaljevali intenzivno že v tem, da ni od Velenja do Slovengradca in potem storiti vse tisto, kar v preteklih letih ni bilo storjenega v nadaljnih povezavah, tako veliko do teh dveh pomembnih središč, kot tudi na zahod in na sever, je do Drava, Brada, do Preva in tako naprej. Tukaj ste danes slišali od ministra za infrastrukturo, ki se je tudi sam srečal z lokalnimi deležniki in se z njimi natančno pogovarjal o tem. Bomo iskali rešitve, ki bodo finančno vzdržne, ki jih bo lahko zagotavljala DARS, torej ta služba, in ki bodo seveda prinesle mnogo boljši prometni pretok, da bo to pomoč gospodarstvu, ljudem, da se bodo veliko vsi pretoki bistveno izboljšali. Da bi bili še nekoliko bolj konkretni, smo prišli tudi z nekaterimi konkretnimi rešitvami za posamezna področja, tako da njima smo se odločili, da bomo letos namenili za manj kot pol milijona sredstev za ureditev oziroma izboljšanje ceste od Dravograda do mejnega prehoda. Tu so pa še neka druga dejanja, recimo zagotovitev mamografa v bolnišnici, zato je poskrbela ministrica za zdravje, ki tudi sicer skrbi za te urgentne in druge centre po celi državi, da bi jih čim več razvili in dokončali
In tu so bili vsi ostali stiki, kultura, kmetijstvo, gospodarstvo, vsi ministri so imeli stike, jaz bi omenil samo še eno temo, potem pa morda zapustim še besedo vam, ki mi boste vedno zastavili kakšno vprašanje. Eden od ključnih poudarkov, ki ga tudi osebno vidim v prihodnje, tako v vaši regiji, kot tudi v nekaterih drugih v Sloveniji, je osredotočenost na lesno gospodarstvo, na razvoj lesnega gospodarstva. Ti še kako dobro veste, kako pomembno dobrino imamo, ko imamo te lepe gozdove v Sloveniji, kako nemarno, neodgovorno, pravzaprav njo s to dobrino ravnamo. Cilj te vlade je pospešiti vse procese, izpodbuditi torej in narediti, kar mora tudi vlada v okviru svojih pristojnosti, da se v Sloveniji spet v veliki meri razvije lesna industrija. V tem pogledu bo tudi Ministrstvo za gospodarstvo postavilo poseben direktorat za to področje. Želimo, da se razvijajo šole, ki spodbujajo poklicna znanja o lesarstvu. Želimo, da se spremeni politika razpolaganja za gozdno, torej maso z gozdovi, tako da bodo tudi v Sloveniji lahko nastajale žage, ki bodo potem pripeljati tudi do tega, da bo da lahko podjetniki ustvarjali pol izdelka ali celokončne izdelke iz domačega lesa. To je perspektiva, ki je za Slovenijo nujna in tako moramo pač začeti bolj racionalno izkoriščati to, kar imamo. Seveda pa je treba razumeti tudi to, da Koroška ne sme ostati izolirana. Slovenija jo potrebuje, tako kot potrebuje ona Slovenijo. Vse regije v Sloveniji so pomembne, treba jih je povezati, treba je, da skupno gradimo svoj nadaljnji razvoj. Bi se pa tudi zahvalil vsem Korošicam in Korošcem, kot rečeno, za prijazen sprejem, pa hkrati delovni sprejem, takšen, ki nam je ponudil številne poglede, osvetlitve problemov, izzivov, tako da bomo zdaj lažje iskali z vsemi skupaj pač rešitve. Toliko moje strani za začetek, če so kakšno vprašanje. Če kaj začnemo? Mene zanima, Koroški raj, mene zanima, kdaj je prišlo do tega miselnega preskoka, ker v začetku je bilo rečeno, da pač ni denarja, pa ni denarja, ne, govorimo okrog ceste in da se počakalo nekaj jutrija sredstva, no zdaj kar naenkrat pa očitno država ima denarja, ne, 500 milijonov je minister rekel, da bo to stalo, prvi del ceste, zakaj kdaj je prišlo do tega preskoka na koncu? Do tega, kot rečete, prelika je prišlo zato, ker smo ugotovili, da je to torej, tretja razvojna os, severni del, tako pomembna stvar, da jo moramo na vsak način zagotoviti. Morda ne v vsem takšnem, ki kot so si jo nekateri preoptimistično zamišljali pred leti, vsekakor pa v takšnem, ki bo omogočila hitre in ugodnejše cestne povezave z vsemi ključnimi deli Koroške, ki se na drugi strani z avtocestnim križem. Zavedati se morate, da govorimo o teh znatnih sredstvih, govorimo o razporeditvi teh sredstv skozi več let. In postavljamo ob tem tudi ugoden gospodarski in siceršnji razvoj Slovenije. Zato je tako pomembno, da ohranimo politično stabilnost, da nadaljujemo s to potjo ven iz krize. Mislim pa, da zaveza v tej smeri je nujna, da moramo narediti ta napor, če tudi to ne bo enostavno, da najdemo ta sredstva. Vam pa zagotavljam, da bomo seveda to stvar projektirali in gradili tako, da bomo sredstva zagotavljali sproti in celovito, da se ne bi nepremišljeno zadružili ali povzročili kakršnega koli problema na javno-finančnem področju. Tega si ta država nas ne privoščiti. Tako da to mora biti vse skrbno načrtovano. Zato tudi nismo prej želeli o tem govoriti nekaj na pamet, treba je pa zadeve natančno preučiti in tako bomo ravnali tudi v prihodnje. Ne bomo dali praznih obljub, ker potem je na koncu razočaranje splošno in frustracija takšna, da upade optimizem in morala. Mislim, da Slovenija potrebuje neko realno zavezo. Mislim, da tukaj zdaj s temi prvimi koraki, ki jih odločno povedujemo, smo realni in upam, da bomo tudi naredili na dobro sodelovanje v vašem okolju. Naslednje vprašanje. Ko ste blizeli Slovenijo, pa zanima,
ste predstavili to strukturiranje oziroma neko novo javno pravo, če ste lahko malo bolj konkretni, kaj bi se pravzaprav tudi to pomeni, ne, slišali ste cilje, vizijo, ampak kako bomo pa to dosegli, oziroma kaj to pomeni konkretno? Morda nekaj konkretnih stvari. Naša javna uprava je zelo neracionalna, v mnogih pogledih potrošna, neučinkovita, marsikje, da nimo. Zelo slabo upravljamo z premoženjem, ki je v državni oziroma javni lasti. Imamo stavbe, ki so v državni lasti, pa so bodi si prazne, pa na drugih strani pa plačujemo najemnine za prostore, v katerih delajo državne organe. Centralizirati in bolje urediti moramo sistem javnih naročil, da ne bo prihajalo do koruptivnih praks in da ne bo edini kriterij samo cena, ki je običajno prav vodila do takšnih praks, ko so se potem z raznimi dopolnitvami in kasnejšimi spremembami dogovarjali tako, da so davkoplačevalci trpeli izgubo. Torej, treba javna naročila centralizirati naročila tako, da bodo ključni za izbiro različni kriteriji, ali kot je bilo danes rečeno, da strani ministra ne samo cena, ki je vsekakor pomembna, pa tudi učinkovitost, bi rekel, vzdržnost nekega projekta in kakovost storitev v prihodnji. Naj omenim, da nimo to, da želimo na regijskih ravneh centralizirati nekatere dejavnosti, torej jih povezati okrog nekih regionalnih centrov, tako da torej po posameznih področjih delovanja ne deluje ti centri ločeno in ne povezano, ampak se povežejo funkcionalno tako, da je to cenejše in enostavnejše za vse. Predvsem si želimo bolj pravičnega nagrajevanja v javnem zdravju. To je zahteven projekt, ki pa ga moramo uresničiti. To pomeni za boljše delo, za učinkovitejše delo, večja nagrada, večje plačilo. Tisti, ki ne dela, ki ne želi delati ali ne zmore dobro videti, pač ne more pričakovati nagrade. In veliko še takšnih ukrepov, da nimamo ministra Koprive, kar je povdaril transparentnost, sodelovanje s civilno družbo, da se še bolj intenzivno kontaktira ljudi, javno razgrinja predloge zakonov in drugih aktov. Predvsem točke vem, danes je bilo omenjeno. Imamo zdaj točke, kjer, ki jih imenujemo vse na enem mestu, torej točke pomenijo, da seveda lahko nekdo na enem mestu podjetnik, da nimo ali študent, dobi različne podatke, ki jih potrebuje, vendar je tih točk ogromno različnih in jih je treba pravzaprav povezati in pripeljati v enoten sistem. Tukaj moramo uporabljati sodobne zmožnosti, kot jih nudi internet, moramo ponuditi, uporabljati izkušnje iz drugih držav, tako da nimo minister Koprivnik, kar sem včeraj vrnil iz Estonije, kjer sem bil pred časom tudi sam letos. Ta obisk njegov in moj sta bila povezana, kajti Estonija je država, ki je naredila doslej največji napredek na področju EU prava in demokracije. Tam se denimo ravno s to EU upravljanjem in demokracijo ugotovili, da je možno doseči s tem izjemne prihranke in hkrati večjo transparentnost nad delovanjem državnih organov in celotne javne uprave v zadovoljstvo vseh državljanov. Dobre prakse od tam, seveda prilagojene našim razmeram, zagotovo velja uporabiti. In še marsikaj načrtujemo, seveda nekaj pa se tudi že izvaja, tudi ministru Koprivniku to jasno. Zdaj stala je eno prošnjo z uredništvom Ljubljane, da te komentarje na to zgodbi, ki danes odmeva, dnevnik je poročal, da je slovensko podjetje, ki delavce v Nemčijo, večinoma bosanske delavce, da delavce zdaj zgodbi, ki si igralo tam, da bo v bistvu zdaj, če ste seznanjeni. Prostite, ampak s tem pa nisem seznanjen in bom zdaj bi moral čisto na pamet govoriti, tega pa ne želim. Tako da žal ne morem tako hitro govoriti na to vprašanje. Še zadnje vprašanje. Kruška, te je Dravda, samo eno, denar za cesto, Dravda, Dvič, to je že fiksno določeno in cesto popravilo letos? Ja, to popravilo želimo izvesti letos in zato smo se dogovorili, da bomo seveda z maksimalnimi napori, kajti veste posojavne finance pod hudimi restrikcijami, naredili ta napor, torej da zagotovimo sredstva, da to prenovo, ki je res ključna, zagotovimo, kajti v predpripravah na to današnje srečanje, na ta obisk v regiji, smo se številnimi deležniki odpirali razne vprašanja in vsi smo se pozarali na ta problem te ceste, tako da smo se odločili, da tukaj konkretno stvorimo nekaj takoj, torej še letos. Hvala.
In še zadnje vprašanje, pa tudi? Še jaz bi imel vprašanje, ki se ne dotika strogo današnjega obiska, pa ni veber. Zanima me vprašanje, povezan pa jaz z privatizacijo. Sprašujem za kolegico, gre za družbo KDD. Medaj vlada o tej družbi že govorila, nije v strategiji upravljanja državnega premoženja. Kako pomembno je to podjetje za državo in pa ali je privatizacija tega podjetja kakorkoli državna, kar se vas tiče? Prvična tema res nekako ni primerna. Danes tukaj, ko smo na Koroškem, mislim, popa rekel samo to, da to so pred vprašanje preuranjeno, kajti strategija upravljanja z državnimi naložbami je šele pravzaprav sprejeta v osnutku dano javno razpravo in mi konkretnih opredelitev glede posameznih naložb oziroma tudi podjetij ali pa skratka naložb po državni lasti še nismo opredelili. To je stvar nekega procesa, tako da mislim, da je to vprašanje še prezgodno, niti ne bi mogo na nove način v tem hitu še naravno govoriti. Hvala lepa. Hvala. Hvala lepo, zdravo.